Predsednik vlade Miro Cerar, ki se je z ministrom za infrastrukturo Petrom Gašperšičem mudil na brežiški hidroelektrarni, obljublja nadaljevanje gradnje spodnje savske verige. Zelo me veseli, da dela dobro potekajo, da se je že odprl prvi agregat, da torej že prvi kilovate električne energije proizvajamo. Kot veste, je vlada v zadnjih dveh letih izrazito podpirala ta projekt, da se ne bi ustavil. Vložili smo kar 80 milijonov v nadaljevanje del in predvidoma bo letos jeseni projekt dokončan. Brežiška hidroelektrarna je v začetni fazi testiranja opreme, saj so prvega od treh agregatov sinhronizirali z elektroenergetskim omrežjem. Sočasno pa že tečejo priprave na začetek gradnje mokriške elektrarne, ocenjene na 147 milijonov evrov. Premier je spomnil tako na energetski kot okoljski pomen spodnje savske verige. To zgodbo moramo nadaljevati, da uporabljamo obnovljive vire. To je naše slovensko bogatstvo, kot veste, voda je zlato 21. stoletja, ne moramo izkoriščati. Iz katerega vira bo vlada zagotovila približno 70 milijonov evrov za infrastrukturo ob mokriški elektrarni, danes Cerar in minister Gašperšič nista povedala. Zaenkrat se intenzivno dela na dokumentaciji, tako da, če bo vse kot načrtujemo, bi lahko do sredine leta že izbrali vso ključno dokumentacijo in potem se lotili nadaljnjih korakov. Mi z vidika zagotavljanja obnovljivih virov energije in tudi izpolnjevanja ciljev, ki jih imamo v tem pogledu do Evropske unije, vemo, da moramo zagotoviti tudi izgradnjo hidroelektrarne Mokrice do leta 2020, tako da v jeseni, ko bomo predajali ta objekt v uporabo, računamo, da bo tudi že znane potem tudi roki in načrti za izvedbo hidroelektrarne Mokrice. Po današnjih ocenah bi energetski del mokriške elektrarne stal približno 75 milijonov evrov, financirala pa ga bo družba HES.